Да, супер. Много за ввод би зачели за теми първими страни стандардов. С първим другим 2016, прави 1. Февруарием, со нас исто бле издана два стандарда. И сицер словенски стандард СИС-ТН 206, ки заменюе СИС-ТН 206-1. Стандарт е бил в англешким языку издан в 1. Декември 2013. Так и издание па превод стандарда. Превод е заготовило Сдружение за бетон Словения. Право тако е бил издан стандарт СИС-1026, катери е ма наслов Правила за упорабо СИС-1026. То е наш национални додатък тега европскега стандарда. Еднако е при тем стандарт бил шел соделвали oziroma bil pripravljen preko tehničnega odbora SIST-a in tudi za pripravo tega standarda so zelo sodelovali strokovnjaki preko Združenja za beton Slovenije. Standarda sta kar obsežna, 206 ima 89 strani, 1026 ima 43 strani, skupaj vidimo 132 strani. Standardi, kot vsi ostali, so plačljivi in cena obeh standardov je 214 evrov. Standarde je treba imeti, kupiti, zato da poleg lahko sploh porabljamo. Toliko za uvod. Zdaj, v teh standardih je bistvo, kar je tega standarda, je bil velik poudarek na trajnosti betonov. Trajnost betonske konstrukcije je odvisna od trajnosti betona, to je odpornosti proti vsem predvidenim agresivnim vplivom okolja, ki mora do konca načrtovane življenjske dobe ostati na zahtevani ravni. Ta načrtovana življenjska doba preko standardov Eurocod je nekje za večino betonskih elementov 50 let. Kakovost ogrevanja, spravi odvisna tudi od kakovosti ogrevanja, zlasti zgostitve in nege svežega betona, od oblike, geometrije prereza, od detajlov, ne nazadnje zelo pomembna tudi debelina in kakovost krovnega sloja betona nad armaturo. Ta slika, ki je na tem slajdu, je bila posneta 3 leta nazaj, 2013, in to je steber železniškega nadvoza pri Postojni. Ta steber je med obema stranmena avtoceste in ta beton je star 40 let. Metode projektiranja trajnosti po SIS-1026 je v standardu je opisano ta projektiranje trajnosti in je opisana metoda, ki je kombinacija osnovne metode mejnih vrednosti in metode povezane z obnašanjem betona. V Sloveniji imamo precej izkušenj s preskušanjem in vrednotenjem teh posebnih lastnosti betona, ki so primerne za dokazovanje trajnosti. To so vsem dobro poznane nepropustnost za vodo, odpornost proti obrabi, odpornost proti zmrzovanju, odpornost proti zmrzovanju in solem. Na tej sliki pa prikazujem robni venec, ki je na enem podpornem zidu na glavni cesti v Razdrtem v starosti 15 let. Tukaj je videti tudi, kaj se zgodi z praktično v naravi, kakšne robne vence imamo. No, pridemo do ključne te preglednice, to je preglednica N3 v standardu SIS-1026 z naslovom mejne vrednosti sestave in lastnosti betona. Ta preglednica in te mejne vrednosti so s tem standardom 1026 sedaj obvezne. Na začetku nisem povedal, da oba standarda sta začela veljati, sta bila izdana 1.2.2016, obvezna uporaba bo pa 1.2.2017. Spravi za 4 mesece je obvezna uporaba teh dveh standardov. Mejne vrednosti sestave so predpisane preko vodocementnega razmerja, spravi vodovezivnega razmerja, preko razreda tlačne trdnosti,
vsebnosti cementa in, in vsebnosti najmanjše količine por v odvisnosti od stopenj izpostavljenosti. Ločimo 7 stopenj izpostavljenosti, ki so na tej preglednici in v odvisnosti od te stopnje izpostavljenosti so predpisani največji vodocementni faktori, najnižji razred tlačne trdnosti. Tlačna trdnost je tudi v povezavi z trajnostjo, ampak na ta preko te preglednice, ki je tukaj. Spravi za zagotoviti dovolj visoko odpornost betona na neke obremenitve se doseže z zadost nizkim WC-jem in temu primerno zadost visoko tlačno trdnost. Druge zahtevane lastnosti so prikazane s tem v, v nadaljevanju te preglednice kot PV, NOZT, OPZT in odpornost na obrus. Te preiskave je treba dokazati v fazi začetnega preizkusa, v, v, v fazi kontrole proizvedenega betona in v fazi kontrole ugrajenega betona. Poleg teh zahtev za mejne vrednosti in za lastnosti so na koncu te preglednice podane še nekatere zahteve za materijale, kot je agregat za, za doseganje odpornosti na zmrzovanje betona in, in cementi, posebni cementi za doseganje sulfatne odpornosti. Če pogledamo en primer, recimo, da imamo beton za temelj betona za stanovanjsko gradnjo, za neko stanovanjsko hišo, ta temelj ima stopnjo izpostavljenosti XC2 in temu primerno je potem maksimalni največji WC, ki je 0,6, najmanjša razred tlačne trdnosti C2530, najnižja vsebnost cementa 280, pri tej vrednosti cementa, tu treba biti malo pazljiv, to niso neke absolutne vrednosti, ki, ki so v nekih recepturah, v recepturah so te vrednosti za približno 20% više, ampak te vrednosti jih, jih so uporabljene, ko v beton del cementa zamenjujemo z mineralnimi dodatki, elektrofiltrski pepel, mikrosilika, granulirana pravna žlindra, in preko nekih faktorjev potem preračunamo in ta minimalna količina cementa nam služi za preračun in zvrednotenje za uporabo mineralnih dodatkov. Vsebnost. In potem imamo tukaj še za, za, za ta beton, se pravi za, za temelj, imamo še zahtevo, da je prodor vode razreda 1, kaj pomeni do 50 mm. Če pogledamo še en, en, en drugi tip betona, to bi bil en beton za robni venc, tako kot smo ga recimo robni venc videli na prejšnjem, prejšnjem slajdu. Tak beton za robni venc ima stopnjo izpostavljenosti XF4, maksimalni WC 0,45, razred tlačne trdnosti 30-37, potem minimalna količina por je predpisana, zdaj ta je 4% v odvisnosti od velikosti agregata in potem je še predpisan PV in preiskava odpornosti proti odpornosti površine zmrzovanja in tajanja. Pravi ta ključna tabela, ključna preglednica tega standarda 1026 z po 1. februarju 2016. Jasno, da zdaj se betonar ne morejo pripraviti na to, tisti, ki še nima skladno s tem, kar nekaj časa je potrebnega pri betonu za dokazati, recimo nek OPZT mora biti beton star 30 dni, ko se začne preiskava, sama preiskava pa traja še dobri 40 dni, tako da smo kar 2 meseca po, je potrebno, da se dokaže ena taka, taka lastnost. Drugo, kar bi hotel tukaj opozoriti in je pomembna stvar v standardu 1026 je označevanje projektiranega betona. Se v prejšnjem verziji 206.1 in 1026 so tudi bile te opisno. Mi smo zdaj v 1026 dodali še primere za lažje razumevanje in opisovanje teh betonov. Beton je treba označiti z temi 5 oznakami. Prve oznake so razred tlačne trdnosti. To mislim, da je vsem poznano, še preveč. Druge, potem pri drugih oznakah pa je že mal problem. Druge so stopnje izpostavljenosti, tretje je največja vsebnost klorida,
to zahteva standard, ni neka stvar, ki nam veliko pove, ampak to zahteva standard in je treba to tudi deklarirati. Potem naslednja je največje zrno agregata in na koncu konsistenca. Vse to v betonu mora biti opisano, zakaj? Ker samo tako lahko vemo, da je ta beton za kakšen namen odzadaj je uporaben, predvsem pa tudi, da se samo s temi podatki lahko nedvoumno definira ceno betona. Ker če mi nimamo maksimalnega zrna, razlika med 16 na 32 je nekaj evrov cene, razlika med konsistencami, recimo S3, S4 je spet nekaj evrov. Tako da to je zelo pomembno, da je beton že v fazi projekta, tisti, ki dela projekt, ki načrtuje, pravilno opisan, da je potem ta pravilno označena specificiran beton tudi unešen v popise del. Iz popisov del se lahko izvajalec da ponudbeno ceno, spravi ta, ki ponuja, da lahko gre na betonarno in tudi dobi pravo ceno betona in na koncu da pravilno ceno, potem da imamo to specifikacijo, da je lahko notranja in zunanja kontrola, spravi sploh lahko kontrolira, ve kaj kontrolira, ve kakšne parametre primerjati in vrednotiti. Ja. No, tukaj smo v sklopu tudi Združenja za beton pripravljene na take slikce, ki se bi nam mal bolj tudi v pomoč predvsem projektantom in vsem nam nekje iz bolj na nek grafičen način tudi predstavljali. Pa če pogledamo zdaj tukaj en primer temelja tega podpornega zida na levi strani, vidimo, da ima stopnjo izpostavljenosti XC2, kar pomeni maksimalni WC 0,6 in minimalno tlačno trdnost C2530. In tak beton opišemo s C2530, XC2, CL02, ker gre to za bolj masivne betone, se priporoča D-Max 32, odvisno od armature in stopnja konsistence lahko S3, S4. Na drugi strani imamo robni venc, prej smo že rekli XD3, XF4, WC 0,45, trdnost 30,37, D-Max 16, E4. Tukaj imamo zdaj v praksi kar veliko problemov s tem. Ne? Vidite, da imamo te, vsi bi predpisovali betone po tlačni trdnosti, tudi statično, pred statičnega izračuna na mejna stanja nosilnosti, doskrat niže tlačne trdnosti, primer robnega venca je takle primer, in imamo C2530, iz vidika mejnega stanja nosilnosti je ta dovolj visoka tlačna trdnost, medtem ko iz vidika mejnega stanja uporabnosti pa seveda ne. Enako smo pripravili, recimo, ko smo jih na kongresu o cestah in tudi za en premostitveni objekt, en most čez eno reko. No in za zaključek, pomembne so novosti standarda 1026-2016 in sicer obvezno spoštovanje mejnih vrednosti sestave in lastnosti betona glede na stopnje izpostavljenosti. Spoštovanje preglednice N3 bo prineslo večjo trajnost betonskih konstrukcij in tudi več reda, saj bo trdnostni razred sledil največjim vodocementnim razmerjem glede na stopnje izpostavljenosti. Ključno je pravilno specificiranje oziroma označevanje betonov v fazi načrta strani projektantov. S pravilnim označevanjem betona bo lažje tako proizvajalcu betona pri pripravi začetnega preskusa za beton, kot kupcu betona oziroma ogrevalcu betona, saj bo natančno vedel, kaj je kupil in kako mora beton ugraditi. Hvala za vašo pozornost.